Introducing first, in the blue corner, his professional record is 3 wins, 2 losses. He stands 168 centimeters tall. He weighed in 70.4 kilograms. In the blue corner, ladies and gentlemen, Luciano Janna! Now introducing his opponent in the red corner. His professional record is 3 wins, 0 losses. He stands 180 centimeters tall. He weighed in 70.7 kilograms. In the red corner, ladies and gentlemen, David Forster! Referee in charge, Franco Kliman. Franco Kliman, bosodnik kletkija in pa še stvar, ki jo moramo podariti pri Davidu, dejal je, da je tokrat bistveno lažje kot v prejšnjih borbah zbijal kilograme, tako da dejal je, da takole dobro kilogramov še nikoli ni zbil, torej lahko pričakujemo še boljšo predstavo kot ponavadi. In pa še ena stvar, nižji tekmec je Luciano Jara, ob tem pa bo imel bistveno krajši doseg, kajti pri višini 180 cm doseg Davida Forsterja znaša kar 191 cm. In to je za njegov džep, takoj levica Jare. Ja, to bo moral priti dosti bliže. Dobra brca sedaj sicer Argentinca, Argentinec je poskočen, je agresiven, ampak ledeno hladen kot je njegov vzdevek. David Forster ostaja hladen, seveda bo čakal na svoje trenutke, čakal bo na priložnost. Zgubil se nam teže sedaj Jara, takoj ga kaznuje David Forster. Ja, David Forster se ne boji borbe ob kletki. Ja, tudi dejal je, ko sva govorila, če me zruši, me zaradi tega, ker sem daljši borec, bo težko obdržal v parterju. Ja, zelo veliko delajo na wrestlingu. Bor je torej zelo rad delal že v svojih borbah in to podarja tudi svojim varovancem. Zelo veliko trenirajo v mreži. Kar smo zaenkrat videli pri Jari, pa deluje takole fizično močan borec. Ja, zelo močan. Vendar s tem underhookom si lahko še tako močan, če je dober underhook, ki ga ima seveda David Forrester, bo kontroliral bojo v kletki. Ja, opozorilo, sodnika v kletki naj bo sta borca aktivna, seveda Forster sedaj v položaju, v katerem kontrolira tekmeca, tudi če bi se borba takole recimo nadaljevala, v očeh sodnikov borbo dobiva, ampak seveda vemo, da Forster zmeraj išče zaključek, dobro koleno, sedaj sicer Argentinca. Dobro koleno še enkrat, ampak mislim, da je zdaj po rokah sedaj Forsterja. Slišimo Bora, ki pravi desno koleno po nogi, torej naj napada najverjetneje mečno mišico s kolenom. Ja, sodnik je videl dovolj borbe ob kletki, borca je dal narazen, borba se sedaj nadaljuje. Ja, desni direkt je tisti najbolj nevaren udarec Forsterja v primeru, ko se bori proti kontrašu. Prvič je zadev še enkrat, je zadev, ampak Jara lahko sprejme te udarce, kot kaže. Videli pa smo že proti Nikoliču Forsterja, da je tudi Forster sposoben prejeti udarec. To je, David mora le desno rogo imeti prilepljeno bradi za vsak slučaj. Ja, poskušajte kore tudi nekoliko s temi miselnimi igricami spraviti iz ravnotežja Forstera, sedaj je takole pogledal proti nogi, nakazal rušenje, potem poskušal z desnim krošejem. Zelo dobro, David drži to distanco, vidite se s tole levo roko, kako mu drži. S tem drži distanco, da vidi vsak Jarin udarec. Zelo profesionalno in doraslo. Praktično si Jara ne pripravlja položaja za udarce, ampak samo maha z levim krošejem in zaenkrat vse skupaj je dobro. Nadzoruje David Forster. Zelo dobro nadzoruje. Dobro po telesu. Ja, Jara čaka ta levi kroše. Ampak je prekratek, bistveno prekratek. Je zaradi tega, ker ga David tako dobro kontrolira s to levo roko. Forster je imel proti Nikoliču nekoliko težav v prvi rundi, kajti bil je preblizu tekmecu. Na to, ko je v drugi rundi stopil korak nazaj, je enostavno Nikoliča razmontiral. Lepa desnica Davida. To je dober džep in pa disciplina, disciplina v obrambi. Zelo lepo, zaenkrat zelo lepo. To seveda tudi prinašajo izkušnje v klasičnem boksu. To je. Brca sedaj Jare, druga mislim, da v tej borbi šele. Dober džep znova Forsterja.
še en dober džep, levica ni bila natančna, Zaharov spet prekratek. Araj zdaj že kar malce predvidljiv s tem levim krošejem. Zdaj je udaril po telesu, oplazil Forster, ampak Forster nadaljuje v istem ritmu. Ja. Morate vedeti tudi te udarci, ki zgrešijo, vzamejo zelo veliko energije. Vprašanje, kako bo Hara poskočen v drugi ali pa v tretji rundi, če bomo seveda do tja prišli. Zelo lepo, zelo lepo kontrolira David. Zelo lep, lep džep. Ja, ponovno. Levica Hare. Ja, ko sva govorila z Davidom, je dejal, da nekako pričakuje, da bo zadel z levim krošem, na to pa z desnim direktom od zadaj. Dobro, sedaj se Hara omaknil, ampak spet zgrešil. Če bi rad videl Davida, da tudi začne uporabljati noge, in da je navajen bolj boksa. Dobro, sedaj zadel. Ampak Hara kot večina južnoameričanov izjemno trdoživ, ne bo se kar tako predal. Veliko krat smo dejali, da tem borcem je v navednicah seveda potrebno odsekati glavo, če ga želiš premagati. Hara zaenkrat dokazuje, da je eden izmed takšnih borcev, ampak ni nikakršnega dvoma. Prva runda v korist Davida Forsterja. Ja, Hara se je zelo veliko gibal, je bil kar nepremična tarča. Mislim, zelo je premična tarča. Ne pa se to više, no nada. Ej, da muy lento, da muy lento. Ok. Llama bomba, si no te quedes, mače la cabeza por ti acá. Ja, mislim, da nekaj majhnega, nekaj malega, no. Luciano Hara je slišal napotke svojega trenerja, torej Franciska Croate Varia. Predvsem naj ne meče samo bomb. Naj ne meče samo bom, kaj ti počne samo to. Predvidevam, nisem najbolj slišal, predvidevam, da je bil na svet naj si poskuša te udarce pripraviti. Ja, na drugi strani pa v kotu Davida Forsterja ni potrebno prav veliko stvari spremeniti, samo tako mora nadaljevati, paziti na leve kroše Luciana Hare in to bo to. Bora Bratoža, ja. Bora. Roke gor, brada dol. Kako lepo drži. Ponovno leva, desna, klasična, boksarska, vendar zelo lepo deluje v korist Davida. Tudi menjava napade, napada v telo, napada v glavo. Dobra brca. Ja, dobro, Hara je zdaj že tri brce dobro zadel. Ampak tudi tole, da beži takole po ringu, da se mora umikati, da se mora umikati v stran, borcu pobere veliko energije. Veliko krat rečem, če bi recimo borci imeli čipe za merjene razdalje kot pri nogometu, bi verjetno Hara veliko več razdalje opravil v tej borbi kot pa David Forster. Sedaj bomo videli, koliko mu je pomagal trening s Kroato, zaenkrat ne toliko. Še ena dobra brca. Dobar džep. Sicer se giba Hara, ampak prejme veliko več udarcev, kot jih zada. To je zgrešilo za en meter. Zelo veliko daje glavo v levo stran. To bi David lahko s kakšnim kolenom ali nogo zelo kaznoval. Ampak zaenkrat se David zanaša na direkte. Dobro po telesu. Lepa. Lepa desnica v telo. Je že malce počasnejši Hara, kot je bil dobra brca sedaj. Malce zatreslo nogo Forsterju. Morda bi bilo pametno, kakšen ta poskus Hare čekirati, blokirati. Hara postane takole obupan, ko je ob kletki. Ne ve, kaj bi storil. Dobro po telesu, spet Forster. Zelo veliko
tudi odziva na vse poizkuse, to vzame zelo veliko energije. Tudi tole je zgrešil Kara, sicer zdijo po roki Forster, ampak Forster je to blokiral. David, mislim, da lahko to dela še pet rund. Ja, če bi, če bi sedaj imeli odstotek zadetih udarcev pri Kari, mislim, da ta ne bi bil višji od 10%, pa še to sem, mislim, da je rekel ogromno. Dobro, spet po telesu. Več dela po telesu. Seveda s tem tudi jemlje sapo, Kari ga upočasnjuje, sedaj Kara poskusil, zgrešil, izgubil tudi ravnotežje. Roke gor, brada dol. Enostavni, kratki nasveti Bora Bratoža za Forsterja. Da vidiš, kako se Hara non-stop nagiba na to stran. To bi lahko s kakšno nogo ali kolenom. Dobro, lepo je povezal. Bravo, Hara Bratož. Lepa kombinacija, džep v glavo, desnica v telo in pa levi kroše znova v glavo Davida Forsterja. David ga poziva v borbi. Sedaj je bilo to podobno Stockton Slapu, skoraj da je primazal klofuto Hari David Forster. Zanimivo, Hara se ni ten krače, ni poskusil podati rušenje, močno je zadev. Mislim, da ga je malce zatresal. Ja, izsiljive reakcijo Hara in to pove ponavadi nekaj in to je to, da je bil borec ranjen. Tako je. Kakšne lepe ljudi. Te džebi so res nekaj lepega zagledati iz strani Davida. Če mora kliče kombinacija 1-2. In zadnjih 40 sekund druge runde borbe, ki jo povsem dominira David Forster. Ja, dobro, spet treba podariti, da ni bil niti še enkrat najmanjši nevarnosti. Seveda ne tvega preveč, kar je tudi pametno. Če bi ga slučajno zadel z levim krošejem Luciano Hara, bi lahko bilo nevarno, ampak... O, dobro, spet Forster. Lahko pa Hara prejme veliko število udarcev. Nekaj teh desnice je bilo sedaj v tej rundi čistih, ampak brez reakcije Hari. Konec druge runde. Ja, ni dvoma, tudi tole rundo je dobil David Forster in sedaj morda bi moral malce bolj obupano se podati v tole tretjo rundo Luciano Hara iskati zaključek, ampak ne vem, kaj lahko spremeni, da bi ogrozil Davida Forsterja. Ja, preprosto bi bom moral malce več tvegati, tako kot ko je David pozval v borbi, bo to tudi resnično moral narediti. To je edina šansa, da vedem ostane. Če jaz ne ga počakam, da gre on namena, da mora zadeti, da se bi mogla hendo. Pa če bi on več metu te overhand, gde je šta što zvesto? Ker malce pregovarjanja oziroma pogovora med Borom in Forsterjem, ja. Ja, Hara, kar bo moral narediti, ali iti v takedown, vendar, kolikor sem gledal njegove borbe, ni prav wrestler, rokoborac je bolj stand-up borac in preprosto za zmago bo moral tukaj končati Davida v tej tretji rundi, kar pa mislim, da bo težko gledati na to, kako se odbija borba. Tvegati bo moral skrošen in iti notri, vendar ga čaka potem desnica Davida. Dobro, sedaj spet zadev z džebom David Forster. Komu lepo, ko vidiš, kontriramo to roko, z rokom vzbija njegovo predno roko od Hare in zato vidi vse njegove udarce. Spet kombinacija džep, pa potem desnica po telesu še enkrat. Sedaj je tudi kaznoval z nekaj levicami David Forster Haro. Kakšen lep prikaz boksa, MMA boksa, bomo rekli. Dobra desnica, stresel Haro. Hara ima brado. Še ena desnica. Pa še džep. Koliko udarcev je sedaj Hara prejel v tej rundi. Še ena desnica Forsterja. Forster je sedaj dvignil tempo, morda celo išče zaključek. Lepo po telesu.
po jetrih je zadev sedaj blokiral tudi poskus Hare. Hara je sedaj načet. Ja, Hara bi mogoče tudi več moral napadati to sprednjo nogo. Vse tri udarce, ki jih je sprožil, je zadev. Vendar spet kombinacija Forsterja. Motijo te bokserske kombinacije. Sedaj sicer malce oplazil z levico Forsterja Hara, ampak bil je predolg udarec, zadev je takole spodlahtil, ne s pestjo. Dobro, džep spet. Nasadil se na tale džep, sedaj Argentinec, dobro, spet po telesu vse skozi kaznuje tekmeca David Forster, zares izjemna taktična predstava, kirurško natančenje. Ali je David sploh dobil danes kakšen resnejši udarec ne, v glavo? Ne, brce v nogo in to je vse. To je vse, ne. Toliko, to veliko pove o njegovem defenzivnem boksu. Zelo dobro. Štepa kombinacija leva desna. Ne, ne more, preprosto ne more, ker David tako dobro kontrolira distanco. Smo na polovici zadnje, tretje runde. Hara enostavno nima rešitve in lepa kombinacija. Uppercut in levi kroše. Krvavi iz nosu, Hara sedaj išče, Forster za ključek. Zrel za knockout. Forster sedaj čaka na priložnost, išče za ključek. Izbira svoje udarce, Hara z divim udarcem, ampak zgrešil je. Spet po telesu. Kako ga kaznuje. Vendar Hara gre naprej. Pogumno od Hare. Vendar nosi škodo na svojem obrazu. Dobro, sedaj je blokiral poskus Hare, Forster, pa spet dober džep. Mislim, da sedaj vsak udarec močno čuti Hara, tudi džebe. Enostavno pa dobivam občutek, da se David Forster nocoj s tekmecem poigrava. Ja. To je klinika boksa, mislim, resnično je lepo gledati. Tak boks v MMA klubu. Odlično, odlično, spet povezal je desni uppercut, ko se je nagnil na stran. Ja, Luciano Hara. Veliko, kad gre na strani, mislim, da bi večkrat ta uppercut, čeprav očitno ga je zelo težko nokautirati, ker toliko udarce, koliko je prejel danes na brado, marsikateri borec ne bi držal. Spet, kombinacija 1-2, oba udarca sta zadela. Še enkrat, ja, zelo, zelo načet je Luciano Hara. Ja, ta tretja runda je celo blizu, po mojem mnenju, runde 10-8, to, kar počne David Forster s Haro. Imaš prav, res to bi bila lahko runda 10-8. Ampak mislim, da niti nima nikakršnega pomena, kaj te v sedaj sedel po prsih sicer Forsterja Hara, nima pomena, kaj ti Forster je dobil vse tri runde in če se ne bo kaj res dramatičnega zgodilo v teh zadnjih 30 sekundah, bo upisal svojo četrto profesionalno zmago, četrto s popolno dominacijo. Ponovno desnica direktno na brado. Še levi, brada. Levi kroše. Kaj Jara, vse, Hara vse zdrži, noro. Ponovno. Sedaj je mogoče celo prvi udarec, ki je zadev. Sedaj je spet zgrešil prekratek, še enkrat prekratek. Prišel prekrat, kakšna kombinacija za konec. Hara je ostal na nogah, ampak to je tudi edina stvar, ki jo lahko pohvalimo pri tem Argentincu, kaj ti bil je nadigran v nogometnem žargonu in tukaj nikakršnega dvoma ni, kdo je zmagovalec. To je seveda David Forster. Tako je, jutri bo imel kar težko jutro. Hara, ko se bo zbudil in pogledal v gledalo, veliko škode mu je naredil David Forster. Resnično odličen boks. To, kar je danes David pokazal. Kljub temu, da ni končal borbe, nič hudega, se je imel pred sabo zelo izdržljivega borca, ampak pokazal je res napredek ponovno. In mirnost, ponovno ta njegov stone cold, ni se vrgal iz menjave, držal distanco. Zelo lepo ga je bilo gledati in komaj čakam, da ga vidimo še močnejših borbah naprej. Poslušajmo razglasitev.
All the judges, scorecards, 30 points to 27 for your winner by unanimous decision, David Forster! Ob meni je David Forster. David, to je bila popolna dominacija od prve do zadnje sekunde. Ja, po zadnji borbi na VFC-u sem mogel pač malo bolj pametno delati, pa da ne dobim tog damage-a. Sam par stvari bi najprej povedal. Najprej bi vse povabil 11. novembra v halo komunalnega centra v Domžalah, kaj moj trener Bor Bratovš, Double B Gym, organizira krog slovenske boksarske lige, na kjeri bom nastopil tudi jaz. Vse organizira na lastne stroške, brez podpore občine, pa slabo podporo Boksarske zveze Slovenije, če me kaj spremljate na socialnih omrežjih, pol veste, kako je. Tako da bi vas vse prosil, da prijete podprej slovenski boks. Pa bi se zahvalil moji ekipi, Boru Bratovžu, vsem trening partnerjem z boksarskega kluba Tivoli, sponzorju Portofino, pizza in burger v Domžalah, najboljša restauracija v Domžalah, pa moji družini, ki me podpira, najbolj pa moji mami, ki me more prenašati, pa moje izbruhe jeze, še posebej, ki zbijam težo. Tako da ja, hvala vsem. David, dejal si, da boš nastopil tudi na boksarski ligi, ampak tole je delovalo, kot da si si vzel kot sparing pred tem dogodkom, kaj ne? Ja, sem mogel stati cel za 14 dni. V zadnji rundi si dvignil tempo, si iskal zaključek, te je presenetilo, da je tekmec tako trdoživ, da ni padel? Ja, videl sem, da je čakal iz temu zadnjemu overhandom, tako da se nisem hotel preveč stegvati z desno, da ne bi kaj ga pojedil. Pol v tretji rundi je bil malo bolj zmateran, se je malo bolj odperil in sem pol jaz tudi lahko pač večkrat ga pokontreril. Je pa bil kar trdoživ, kar v redu jedel udarce. Hvala in čestitke. Hvala tebi. Velik aplauz za Davida Forsterja.